Dobar večer. Če bi bile volitve v državni zbor to nedeljo, bi večina volivcev svojo podporo namenila stranki SDS in sicer volilo bi 18,1% anketirancev. Sledita lista Marjana Šarca 16,4% in SD 7,4%. Anketa je zaznala tudi poraz podpore vladi. Zajeten čokoladni bombonček, ki ga je vlada že takoj na začetku mandata v obliki 300-milijonskega dviga plač namenila javnemu sektorju, se očitno pozna pri javni podpori. Kako razmerje moči med strankami in naraščajočo podporo vlade ocenjujeta, bom vprašal Danijela Krivca iz Slovenske demokratske stranke in Zmaga Jelinčiča Plemenitega iz Slovenske nacionalne stranke. Še prej pa prispevek. Če bi bile volitve v državni zbor to nedeljo, bi večina volivcev svojo podporo namenila stranki SDS 18,1%. Sledijo LMŠ 16,4%, SD 7,4%, Levica 4,6%, Nova Slovenija 4,2% in Desus 4,1%. Dobra tretjina volivcev je neopredeljenih. Med opredeljenimi volivci bi jih največ volilo SDS 27,8%, sledijo LMŠ 25,1%, SD 11,4%, Levica 7,1%, Nova Slovenija 6,5%, Desus 6,2%, SLS 4%, SNS 3,3%, SMC 3%, SAP 2,4%, Pirati 1,4%, DD 1,3%, Nova ljudska stranka ni 0,5%. Kaj je razlog za naraščajočo podporo javnega mnenja Marjanu Šarcu, pa smo spraševali že v petkovi oddaji Objektiv. Ko pa govorimo seveda zdaj o tem fenomenu naraščajoče podpore Šarcu, pa seveda ne moremo mimo dominantnih medijev. A ne? Tukaj, takšnega medijskega pumpanja, ne? Pa mislim, da celo Janez Drnovšek ni bil deležen. V javnosti je zdaj neka lepa podoba, ne? Ampak vsebine ni. Vse se nič ni zgodilo. Kaj se je zgodilo razen teh 300 milijonov, ki jih je razstalo? Ne? Kaj je vsebinsko novega? Nič, ne? Dolgoročni trendi merjenja kažejo, da podpora stranki SDS ostaja enaka. V primerjavi s prejšnjim merjenjem padec je zaznati pri strankah SD, SNS in SAP. Podpora se je povišala strankam Levica, SLS in LMŠ. Kot kaže, lista Marjana Šarca intenzivno prevzema glasove obema sorodnima koalicijskima partnericama in tako pobere vso smetano pri rasti vladne podpore. Vlada, razen tega, da je delila določene, recimo temu, bombončke svoji, lahko bi rekel, kar klienteli, ne, predvsem javnim uslužbencem, ne, ta njihova, ta povišica, ne, in tukaj seveda, jasno, s tem si je nekako pridobila njihovo naklonjenost, ne, konc koncev tudi ta podpora, ki jo vlada uživa, ne, ki nekako ne bi po nekaterih anketah rasla, je v veliki meri povezana tudi s tem, ne, da pač vemo, da tudi javni uslužbenci so v veliki meri volilna baza tranzicijske levice. Anketa je zaznala tudi porast podpore vladi. Zajeten čokoladni bombon, ki ga je vlada že takoj na začetku mandata v obliki 300-milijonskega dviga plač namenila javnemu sektorju, se pozna pri javni podpori. Vlado podpira 63,7% vprašanih, za tolikšen dvig popularnosti pa se je morala vlada dodatno zadolžiti za 1,5 milijarde evrov. Dobar večer, gospod Krivec. Dobar večer, gospod Jelinčič. Dobar večer. Pa če kar začnemo s to anketo javnega mnenja, ki jo je objavil Parsifal. Gospod Krivec, Slovenska demokratska stranka 18,1%, potem pa sledi lista Marjana Šarca 16,4%. Kako ste vi zadovoljni z vašim procentom? No, mi smo zadovoljni, da smo še vedno vodilna stranka, tako kažejo vse ankete. Zdaj, drugo mesto LMŠ-ja ni presenečenje, mogoče je za koga presenečenje tako visok odstotek, ki pa je posledica tega, kar so komentatorji že omenili, po drugi strani tudi tega božično-novoletnega mirovanja, kjer so praktično bile samo pozitivne novice okrog delovanja in vlade in posameznih ministrstv, nikjer ni bilo opozorjeno na stvari, ki niso bile urejene, ampak samo na, bi rekel, pozitivne stvari, ki jih je vlada nekako reševala v kontekstu
rekel, zadev, ki jih prejšnja vlada pustila odprte, in to pomeni seveda tudi neko javno mnenje, ki je temu naklonjeno. Po drugi strani pa ne smemo pozabiti, da je tik pred novim letom se pocenilo gorivo, tako bencin kot nafta, in vse to, če se štejemo, ta rezultat ni tako presenetljiv. Ki se je pa danes ponovno podražal. Ki se je pa danes ponovno podražil in verjetno bodo naslednje ankete to tudi zaznale. Je pa opazen prevzem določenih glasov iz, bi rekel, drugih v navednicah koalicijskih strank, ki pa precej izgubljajo na račun dviga LMŠ-ja. Tako da razmerje na nek način ostaja v bistvu enako. Gospod Jelinčič, vaši stranki kaže 2,2%, če gledamo samo tiste opredeljene, pa 3,3%. Zdaj volitve so še daleč, oziroma v Sloveniji se nikoli ne vemo, kdaj bodo, ampak malo boste morali pospešiti. No, zanimivo je, da v delu so mi napisali 4,1%, tako da, ampak jaz tako na te, niti ne gledam, kaj piše v teh merjenih medijskih, kaj ti, to je tako narejen, bolj narejen, kakor v resnici zmerjeno. Jasno, mi delamo tako, kot delamo zmeri. Mi napadamo tiste slabe zadeve in jih bomo še naprej napadali. Zdaj, ljudje bojo pač videli, kaj je tisto in kaj ne. In če se bojo prav odločili, potem mi pridemo brez problema v parlament. Sicer so nam pa ob takem času v prejšnjih letih, takrat, ko smo prihajali noter, je kazalo okrog 1,1, 1,2 ali pa celo 0,9, pa smo vsem prišli v parlament. Tako da, ankete so pač ankete, enih dela take, en drugačne, odvisno je od trenutka, odvisno je od lepega vremena ali pa slabega vremena, ali pa če se kdo ženo skrego ali pa kukorkoli. Tako da jaz kakšne posebne teže ne dam na tole, je pa res, da bomo delali in mi delamo. Prava anketa so na koncu le volitve. Samo volitve in to pa je nek utrip tistega časa. Pa če ostanemo pri tej anketi, zadnje vprašanje. Lista Marjana Šarca 16,4%, potem pa stranka Modernega centra 1,9%, stranka Alenke Bratušek 1,6%. Ja, Marjan Šarec je pojedel te stranke. Ja, seveda jih je pojedel, vse to je bilo za pričakovati, ne? Kaj ti takrat, ko se bi lahko naredila desna vlada, če bi ali bi Cerar stopil v to desno vlado, ali pa če bi Šarec stopil v to vlado, bi bila vlada stabilna, ne bi prišlo do jedenja drugih strank, ampak bi šlo za prodor Slovenije tako v svet, kakor v boljše življenje. Zdaj nimamo ne enega, ne drugega. Je Miru Cerarju zdaj že žal, da ni šel v koalicijo z vašo stranko? No, to bo treba njega vprašati. Verjetno bo nekaj na tem, glede na rezultate, ki v vseh anketah kažejo ta preliv voljivcev oziroma glasov iz teh dveh strank v stranko liste Marjana Šarca. To je bilo, kot je rekel kolega Jelinčič, na nek način pričakovano. Posledice pa tudi tega, na nek način ne dela posameznih resorjev in z tega tudi nezaznavanja teh strank. Pri gospodi Alenki Bratušek pa verjetno tudi posledica čudnega imenovanja in kadrovanja na določene resorje, kar ljudje tudi ne pozabijo. Je pa še ena zadeva, da mislim, da v stranki gospoda Cerarja, predvsem Cerar se nič ne ukvarja s to zadevo, kajti kukor sem jaz zvedel iz enih donošenih vladnih krogov, naj bi bil Cerar pretendent za naslednjega komisarja v Evropski uniji in mu je verjetno vseeno, kaj je stranko. Zdaj opozicija je tista, ki vsaki vladi gleda pod prste, jo opozarja na napake. Kako vidva ocenjujeta delo vlade Marjana Šarca do tega trenutka? Gospod Jelinčič, gospod no, Krivec. Jaz bi rekel, da zgleda zelo lepo, ampak to je tako, kakor da bi prinesel nekdo en velik pušelc rož, ampak te rože v parih dneh ovenajo, se posušijo in zgnijejo. In tako se bo zgnilo vse tisto, kar je zdaj naredil. V bistvu te darila tem onim tretjem, ki jih je Šarc dajal, to bo koštalo. In gospodarska rast ne bo šla navzgor, ampak bo šla navzdol. Nemško gospodarstvo pada, intenzivno pada, slovensko gospodarstvo je v največji meri vezano na to. Glede na to, da imamo tako bedasto zakonje v zvezi z davki, bomo zgubili še bistveno več. Ljudje odhajajo. Moram reči, da mi je ravno danes govoril eden iz gor, iz Apaške doline, en kmet, je rekel, zdaj, ki so katastrski
tisti dohodek tako zvišali, ima pa 7 sinov in se vsi šolajo v Avstriji, je rekel, dobesedno tako je rekel, ko jebe to državo, kurci jih gleda, bom šel v Avstrijo. Nažalost je tega zmeri več. Gospod Krivec, vaša ocena? Težko je ocenjevati vlado, glede na to, da v tem kratkem času, kar vodi Slovenijo, je v bistvu reševala odprte probleme, ki so ostali od prejšnjega sklica. Trajalo je veliko časa, da so sestavili koalicijo in tik pred novim letom je bilo potrebno na nek način zamašiti luknje, ki so ostale odprte strani prejšnje vlade in to se je v tem zadnjem obdobju tudi dogodilo in z tega naslova težko oceniti, ali bo to dobro ali slabo. Mislim, da bojo računi izdani malo po novem letu, ko bodo prišle razprave okrog proračuna, ko bo potrebno v bistvu vse te bombončke, kot so bili imenovani, tudi na nek način umestiti znotraj proračuna, tako za 2019 kot 2020. Dejstvo je, da gospodarska rast, kar je bilo že omenjeno in kar tudi vsi strokovnjaki napovedujo, se bo ohladila oziroma bo šla v neko zmanjševanje in to bo vse pomenilo manj prihodkov v državni proračun. Na drugi strani pa se izdatki povečujejo, kar se kaže že skozi povišanje plač javnim uslužbencem, kjer se že pojavlja pritisk na določene segmente, ki morajo seveda te plače tudi poplačati. Država je sicer javnim uslužbencem dvigala plače, ni pa zagotovila tudi tem javnim zavodom zadosti, bi rekel, sredstev za plače in pojavlja se že pritisk na recimo v domovih upokojencev na oskrbnino, pojavljalo se bo v segmentu lokalnih samouprav, kjer bojo vsi javni zavodi dvignili plače, tudi občinski uradniki in vsta del, ki ga je vlada namenila občinam, bo dejansko nekoristen oziroma bo pokril samo povišanje nekih javnih izdatkov, ne bo pa tiste dodane vrednosti, o kateri je bilo veliko govora in ni nobene v navednicah reforme s temi ukrepi. Dejansko se samo pokriva neke izpade in neke pritiske določenih segmentov, kar bo pa treba poplačati in tle bomo videli, ali ta vlada dela oziroma ali je sposobna tudi realne probleme v nadaljevanju na prav način reševati. Ob 100. dnevu vlade Marjana Šarca ste mu dali darilo z imenom ustavna obtožba. Del javnosti pravi, da ste bili prehitri, preuranjeni. Kaj odgovarjata vidva tem? No, mislim, da nismo bili nič preuranjeni, kajti treba se zavedati, da ta problem ni od včeraj, to se lahko strinjamo z javnostjo, vendar je v tem primeru večina ministrov te nove vlade, tako starih kot tisti, ki so na novo imenovani, tudi predsednik vlade in v predvolilnih soočenjih in tudi po volitvah govoril o spoštovanju prava, o uresničevanju ustavnih odločb in o nekih pravilih, ki morajo veljati za to novo vlado. Prvič, ko je bila prilika, da to dokaže, je to besedo pojedel. In z tega vidika ne moramo primerjati vse ustavne odločbe iz preteklosti, o katerih se posamezni akteri niso izjasnevali. V tem primeru pa so nekateri, tako ministri kot predsednik vlade, eksplicitno navajali, da je to potrebno urediti in spoštovati. In če tega ne uredi in ne spoštuje, pomeni, da krši ustavni red in zato je potrebno tudi z naše strani odreagirati. Gospod Jelinčič, torej ne boste razvrednotili te ustavne obtožbe predsednika vlade? Ne, nikakor ne. Mi smo šli zran zaradi načelnega stališča, da je potrebno odločbe ustavnega sodišča spoštovati. Niti prejšnja vlada, niti sedanja vlada tega ne spoštuje. Še posebej tega ni spoštoval Cerar in njegova vlada in to se zdaj nekako kobali naprej in zgleda, da tudi ta vlada ne namerava tega upoštevati, kajti že po vložitvi te obtožbe so rekli, sej bomo uredili v nadaljnega pol leta. Ponavadi ta nadaljnega pol leta traja 3 leta ali pa 3 leta pa pol do naslednjega mandata. In zato smo mi pristopili, kajti to se mora enkrat nehati. Država Slovenija ni več pravna država, to je neka razširjena, slaba krajevna skupnost, kjer vsak vleče na svojo stran. In temu je treba enkrat narediti konec. Zdaj ta vlada je dejala, da je njena prioriteta zdravstvo. O zdravstveni reformi ni ne duha ne sluha, je pa ta vlada ukinila Nacionalni inštitut za otroške srčne bolezni.
In nekdani šef, dr. Igor Gregorič, je napisal šokantno pismo, v njem našteva domnevne nepotrebne smrti otrok. Potem med drugim navaja primere očeta, ki tudi po več kot 3 letih še vedno ni dobil odgovora, zakaj je umrla njegova 5-letna hčerka. Izpostavil je tudi skromne reference edinega slovenskega kirurga, ki se je vrnil v UKC Ljubljana. V 4 letih je namreč opravil le 11 operacij, po mednarodnih standardih bi jih moral opraviti vsaj 75. Koliko časa boste vi dali te vladi Marjana Šarca, da reši problem zdravstva? No, tega problema ta vlada ne bo rešila. Čeprav mislim, da sedanji minister za zdravje je tako za enih 6 razredov boljši od prejšnje gospe Kolarjeve, ki je potapljala, dejansko potapljala slovensko zdravstvo, vendar se bojim, da tudi minister ne bo imel podpore v vladi, če bo hotel kaj narediti, zaradi toliko množice parcialnih interesov, predvsem pa zaradi interesov lobijev, ki so teh lobijev, ki prodajajo in preprodajajo zdravniško opremo, ki bodo še zmeri diktirali tudi to, kdo bo operiral, kako bo operiral, kje bo operiral in kaj bo kakšen zdravnik sploh smel reči. In če ne bo prav govoril, bo tudi tist odstranjen in bo zgubil službo. Skratka, to je ena gnojna jama, v katero bo treba, ne vem, najprej napeljati vodo, potem pa to gnojnico ven spustiti, kajti drugače ne bomo prišli na čisto. Zadeva je problematična in na tak način z lepimi besedami ne bodo naredili ničesar. Se nimajo, ne vem, če imajo kakšen program. Ne kaže na to. Gospod Krivec, kot da se ne bi pogovarjali o življenjih naših najmlajših. No, tu se popolnoma strinjam. Ta vlada oziroma njeni ministri, tisti, ki so odgovorni, so ves čas poudarjali, da je to prva prioriteta te vlade. Se pravi, ureditev razmer v zdravstvu. Dejstvo je, da smo veliko več denarja namenili tudi v prejšnjem mandatu, in dejstvo je, da so se stvari poslabševale, ne pa izboljševale. In to je en velik problem. Dejstvo je, da je že ta sklic parlamenta po nujnem postopku sprejel dodatna sredstva za nacionalni inštitut. Takrat je bilo govora strani tega ministra, te vlade, da je to nujno, zato da se te razmere uredijo. Čez 3 tedne so ukinili ta inštitut. Zdaj, če kdo verjame še tem, bi rekel, strokovnjakom, težko to komentirati. Mislim, da minister enostavno, ne glede na to, kaj je obljubljal v preteklosti, v hearingih in tudi na začetku, ne vem, če ima rešitve za ključne probleme, ki so v zdravstvu dejansko že dolgo časa akumulirani. In ravno iz teh, bi rekel, kratkoročnih ukrepov v tako kratkem času, ko smo v bistvu iz ene skrajnosti šli v drugo, pa še vedno ne vemo, kaj bo s tem nacionalnim inštitutom oziroma ukinili so ga, niso pa alternativnih zadev postavili v taki smeri, da bi to zagotovilo neko sigurnost tem bolnikom, se bojim, da bo težko govoriti o tem, da je nek koncept, ki bo pripeljal do dobre rešitve. In tle se s kolegom Jelinčičem strinjam. Prvič, ta vlada nima časa, zavezala se je, da je to prva prioriteta, vendar vsi koraki do zdaj kažejo na to, da ne znajo tega problema rešiti in v bistvu vsakim korakom se stvar kvečemu še poslabša. In ravno ta primer, ki ga izpostavljate, kaže na to, da dejansko ne vejo, v kjeri smeri iskati rešitve. In bojim se, da bomo ponovno imeli veliko sej odborov za zdravstvo, tudi verjetno izrednih sej državnega zbora, kjer bo nekdo zagotavljal, da je vse pod kontrolo, čez 2-3 mesece pa bo zadeva v bistvu še slabša, kot je bila predtem. Vse to se je videlo pri tem, ko smo so izglasovali 35 milijonov sredstev za skrajševanje čakalnih vrst. Takrat je bila Slovenska nacionalna stranka proti, ker smo vedeli, da iz tega nič ne bo in res nič ni bilo. Tistih 35 milijonov je zginelo neznano kam in nihče danes tudi vpraša ne več o tem, kje je tisti denar. In na ta način se pač ne da delati. Je pa vlada zaprla fronto sindikati javnega sektorja s policisti. Zdaj, bi vajni stranki na tem področju sprejeli kakšne drugačne odločitve? Absolutno, absolutno. Prvič, treba je sprejeti zakon o sindikatih. Pri nas so sindikati, noben ne ve, kako
grejo in kako delajo, nimajo ene eksaktne regulative in vsak dela mal po svoje. Vsak se pogovarja mal po svoje in na ta način se da tudi manipulirati. Na ta način tudi vlada manipulira malo s temi, malo z onimi, potem pa temu da mal, unmu da mal in tako naprej. Ni nobene eksaktne rešitve. Vendar rešitev ni pri tem dajanju bombončkov pa zviševanju plače. Rešitev je v popolni ureditvi davčnega sistema in pa delovno zakonodaje. Tam je treba zadeve urediti, potem se bo vse ostalo uredilo samo. Gospod Krivec. Ja, mi smo nekatere ukrepe v preteklosti tudi predlagali. Ne? Predlagali smo znižanje DDV-ja, ki bi pomenil absolutno neko dodano vrednost praktično vsakemu prebivalcu in ne bi na drugi stran povzročil dodatnih stroškov, kot jih povzroča ta dvig, ki se je zdaj pojavil. Zdaj, dejstvo je, da določeni javni uslužbenci so bili, bi rekel, premalo plačani. Dejansko se je nekatere stvari držalo pod nekim normalnim nivojem. Dejstvo je tudi, da policija rabi dodatna sredstva, z varnostjo se ne moramo igrati in tako naprej. Vendar problem teh ukrepov je, da niso, tako kot radi rečejo v koaliciji, ko mi predlagamo posamezen zakon, da niso sistemski. In ravno to se pokaže v teh primerih, ko na eni strani z nekim ukrepom zadovoljimo nek segment, na drugi strani pa povzročamo dvig, bi rekel, in obremenitve drugim državljanom, v primeru, kot sem prej omenil, v primeru doma upokojencev, kjer se bo skrbnina povečala in enako velja tudi v lokalnih skupnostih in posod. Ta naš ukrep znižanja DDV-ja bi pomenil na eni strani večji prejemek v smislu pri plačah in znižanje določenih obremenitev pri stroških. Tako da, pa večji obrat denarja. Tako da ukrepi so možni, so tudi usmerjeni v to, da posameznik prejme več plačila, vendar na drugi strani ne sme to povzročati bistveno večjega pritiska na javne blagajne, kar pa se s takimi, bi rekel, ukrepi dejansko dogaja. In dejstvo je, da je ta vlada določene stvari podedovala, prejšnja vlada tega ni rešila. Nažalost je nova vlada praktično ukomponirana in reciklirala vse prejšnje ministre, ki so te stvari zakuhali, niso jih pravočasno reševali. In seveda je bil zdaj tik pred zdajci to potrebno na nek način rešiti. Glede na to, da gospodarska rast to omogoča, so pač obrali najlažjo možno rešitev, na drugi strani pa, kot ste sami omenili, ponovno šli tudi v neko zadolževanje. Je pa v proračunih veliko nekih postavk, ki so dobesedno nepotrebne in bi se lahko tudi na tem segmentu še marsikaj naredilo. Mogoče bo ta vlada s temi ukrepi in dodatnimi zmanjšanji v posameznih resorjih prišla pri novih proračunih, ki bodo v kratkem na mizi, vendar glede na delovanje dosedanje sem jaz zelo skeptičen, da se bojo poslužili tudi takih, bi rekel, bolj normalnih ukrepov, ki bi na dolgi rok tudi v blagajni neki stvari prihranile. No, eno takih ukrepov bi zagotovo bilo to, da bi vsi tisti, ki dobivajo socialno podporo, vsi delovno sposobni socialni podpiranci, da bi morali izvajati javna dela. Tudi tukaj bi se potem marsikaj razčistili, ker jaz sem prepričan, da med onimi socialnimi podpiranci jih je vsaj 50% takih, ki bi lahko delali, pa nočejo delati, zato ker jim je prav fajn, da so zdaj dobili še dodatnih skoraj 100 evrov zraven, zato da nič ne delajo, medtem ko imajo tisti, ki delajo po 8 ur vsak dan, mogoče 70 evrov višjo plačo, večina upokojencev pa nižje, kakor imajo te dohodke. Spoštovana gospoda, na tej točki naredimo en kratek predah in nadaljujemo z oceno in izzivi te vlade takoj po oglasih. Takoj smo nazaj. Ja, lepo zdrav ponovno v oddaji Tema dneva. Danes se pogovarjam z opozicijo. Spoštovana gospoda, v tem mandatu je odmevala tudi Marakeška deklaracija. Pa mi zdaj najprej povejta, zakaj se moramo bati te Marakeške deklaracije. Gospod Krivec, potem gospod Jelinčič. No, predvsem se jo moramo bati zaradi tega, kar se v veliki meri pojavlja kot, lahko rečemo, zavajanje in to je, da je to neobvezen dokument. Pokazalo se bo v nadaljevanju, ko bodo na ta osnovni dokument prihajale dodatne obveznosti ali strani Združenih narodov ali strani Evropske unije, da so ti ukrepi dejansko težava za posamezne države. Ta dokument
je zbir nekih želja, ki v končni fazi pomenijo za posamezno državo lahko veliko nevarnost. Predvsem glede odpiranja mej za migrante oziroma za begunce, kjer ne ločuje več med, bi rekel, ilegalnimi migracijami in legalnimi migracijami oziroma tistimi, ki lahko v neko državo pridejo z veljavno, bi rekel, dokumentacijo oziroma praktično bi lahko že zdaj z veljavno zakonodajo vse te stvari uredili. Glavni problem tega dokumenta je, da je ogromno nekih zavez napisanih zelo, bi rekel, ohlapno in se jih lahko tolmači na različne načine, kar bo pa seveda v nadaljevanju pomenilo, da tisti, ki bo te dokumente, bi rekel, nadgradil, govorimo o raznih resolucijah in drugih bolj obvezujočih dokumentih, bo lahko iz te marakeške deklaracije praktično prikrojil tisto, kar mu bo odgovarjalo. In drug problem pa je to, da vse naše sosednje države, na katere mejimo tega dokumenta, dejansko niso podpisale. Celo več v Evropi je marsikatera država imela velike težave, v Belgiji je celo vlada zaradi tega, bi rekel, sprejemanja padla in imajo ponovne volitve. Se pravi, da ta dokument ni nekaj nedolžnega, kar se poskuša pri nas ves čas izpostaviti. Pa zdaj. Ja, glede na ta dokument, grozljiv dokument, po sprejetju tega dokumenta praktično ne bo več ilegalnih migrantov, zato ker bojo vsi migranti legalni. Dejstvo je tudi to, da v tem dokumentu piše, da jim bo tista država, ki se bo po domače rečen hotela znebiti kriminalcev, lopovov, posiljevalcev, morilcev, bo napisala en majhen papir, na katerega bo napisala ta pa ta, ima pravico, da odide iz države, bo je dal štempel in s tistim papirjem bo imel ta človek pravico priti v Evropo, v Slovenijo in zahtevati na osnovi tega papirja in glede na osnovi te deklaracije iz Marakeša, da dobi zastojn stanovanje, zastojno skrbo, službe tako namara, zato ker bo dobil finančna sredstva, lahko bo počel kar bo hotel, ne boš ga smel izgnati, Slovenci se bomo morali učiti njihovih jezikov, sprejemati njihovo kulturo, verjetno bojo s časom zahtevali, da porušijo vse cerkve in bodo na mesto njih gradili kakšne mošeje. Skratka, zadeva sploh ni enostavna. In kako naša vlada laže? Rekli so, ja, sej to ni obvezen dokument. Pri kakšni drugi zadevi pa se Cerar, ki je zdaj zunanji minister, dere, ja, mednarodne akte je treba spoštovati. To se pravi, ali jih spoštuješ, ali jih ne spoštuješ. Kakor kaže naša vlada, ene moraš, ene pa ni treba. Tiste, ki grejo vladi v prid, tistega se ne držijo, kar pa jih je kakšna taka zadeva, ki Slovenija udari po glavi, to je pa treba spoštovati. Na osnovi tega smo mi že zdaj, vlada se je odločila in rekla v Evropi, veste kaj, od teh migrantov, ki so zdaj prišli noter, jih bomo mi pet vzeli. Pa kdo je pooblastil to vlado? To nek birokratski uslužbenček v Bruslju, zato da bi lepo zgledal, pa da bi ga eni gospodje trepljali po riti, je zato rekel, ja, jih bomo pet vzeli. V parlamentu o tem nismo govorili. In mislim, da v parlamentu mogoče Levica bi jih vzela, ampak ne jih vzamejo domov, ne jih Cerar domov vzame, ne jih vzame Šarc domov ali pa Bratuškova, jaz jih ne bom. In mislim, da večina Slovencev ne mara teh ljudi tukaj, ne sodijo sem in nimajo pravice biti tukaj. Italija jih noče, Avstrija jih noče, Mađarska jih noče, Hrvaška jih noče. Mi jih bi on pa kar sprejemali. Mislim, to je grozljivo in to je skrajni cajt, da se tukaj neha in s tem. Ampak jaz upam, da se bojo ljudje zbudili. Upam, da se bojo ljudje zbudili, da bodo rekli, zdaj pa tega konc. Ker če pogledamo pa vso so neke demonstracije, pri nas pa vse tiho, noben se ne upa neče reči. To je grozljivo, no? Zdaj veliko držav je od tega sporazuma odstopilo, tako da težko rečemo, da je ta sporazum še globalen. Gospod Krivec, kakšna pa je slovenska zunanja politika? Kako jo ocenjujete? Ja, to bi pa težko dal neko pozitivno oceno. Zdaj, v zadnjem času se ponovno usmerjamo bolj na, bi rekel, v zahodno smer. Ne? Ponovno gremo v Združene države Amerike na obiske, vendar nas spremejo bolj na stranskih vratih, kar je logično. Tako da naša politika očitno ni konsistentna in to se je videlo ne nazadnje tudi pri tem obisku Kataloncev, kjer niti, bi rekel,
najvišje inštitucije v državi niso usklajene glede teh postopkov. Tako da kakšnega velikega ugleda se bojim, da no v Evropi, pa tudi širše, no naša benga. Država, vsaj na tem zunanje političnem no, področju, na žalost nima več, kajti največkrat zelo hitro spremenimo stališča, pojemo svojo besedo pri nekih zadevah, na drugi strani pa zahtevamo od vseh drugih držav, pa od Evropske unije in ZDA, da spoštujejo neke zaveze, za katere mi mislimo, da so obligatorne. Tako da ta dvoličnost se nam počasi maščuje, kar se vidi tudi pri zelo pomembnih odločitvah, ne nazadnje tudi pri arbitražnem sporazumu, kjer praktično razen na rekel, besedni ravni neke podpore nimamo, pa tudi v drugih primerih, tudi na gospodarstvu, kjer ne, v primeru drugega tera, pa mogoče še kakšnih pomembnih infrastrukturnih projektov dobimo sicer zelo malo od Evropske unije, na drugi strani recimo Hrvaška bistveno več. Res, da ima določene inštrumente, ki omogočajo nekoliko večje, vendar treba je sprejeti to dejstvo, da nismo kredibilen partner niti znotraj Evropske unije, kaj šele svetovno, in to se nam zmeri bolj maščuje. In to se vidi tudi iz načina sprejemanja naših delegacij, naših ministrov v rekel, sosedstvu in na splošno. Nismo kredibilen partner, pravi gospod Krivec, kaj pravite vi? Poglejmo recimo to arbitražno odločitev. Arbitražna odločitev je v bistvu zločin nad slovensko državo. Seveda nihče ne bo kaznovan, ker mi nimamo v kazenskem zakoniku člena o izdaji ali pa o veleizdaji. Vendar že memorandum, ki je bil pripravljen, je zločinski akt zaradi tega, ker je Hrvatom odprl vrata na stežaj. Temelji na dejstvu, da naj bi se osamosvojili Slovenija in Hrvaška na isti dan, kar je navadna laž, kajti mi smo deklaracijo smo sprejeli 25.6., razglasitev smo pa sprejeli 26.6. Hrvatje so to naredili šele 8.10. in še takrat ni bilo ta prave razglasitve, ampak bila samo deklaracija. Res je, da naši pravniki ne ločijo teh pojmov, kaj je eno, kaj je drugo, ampak namesto, da bi mi zdaj, ko Hrvatje tega ne sprejemo, enako odstopili od tega arbitražne odločitve in bi lahko začeli znova na osnovi dejanskih dejstev, ki so poznana, ki jih samo na Ljubljanski pravni fakulteti ne poznajo ali pa bojim se, da nočejo zaradi takšnih ali pa drugačnih razlogov tega vedeti, bi na tistem delovali naprej. Ne, mi smo šli. Cerar se je spomnil, da more napisati tožbo proti Hrvaški in je šel s to tožbo. Izpadli smo kreteni, kakršnih svet ne pozna. In zdaj prihajamo do tega, da včasih smo se borili, ker so nas zamenjevali s Slovaško. Zdaj bi bili lahko srečni, da nas zamenjajo s Slovaško, ker so nas po desni in po levi prehitel. Mi caplamo v enem krogu. Mislim, da je to en tak... Ta naša zunanja politika je podobna enemu peskovniku, polnem pasjih drekov, kjer se otroci z velikimi ksihti igrajo noter. Kako bi pa ocenila odnos Marjana Šarca in Boruta Pahorja? Nista prav enotna, kar se tiče zunanje politike. In tudi notranje ne. To se je videlo pri imenovanju guvernerja za Banko Slovenijo. No, težko bi komentiral pri guvernerju, pa tudi v smislu nekih nastopov glede zunanje politike, do neke mere sta usklajena, vendar kasneje, ko pa prije do konkretnih korakov, pa se pokaže ta, bi rekel, različnost. In to v primeru tega katalonskega obiska je bilo evidentno. Ne? In tega tudi premier ni mogel skriti in je to tudi komentiral. Očitno so bili dogovori predhodni na neki drugi ravni, ampak nekdo se tega očitno ni držal. Tako da to je slaba popotnica seveda tudi za druge zadeve in ko je bil omenjen arbitražni sporazum, dejstvo je, da odprtega stika z morjem mi tu nismo dobili in to je bila tista nekako z večino državljanov neka ključna zadeva, v kateri smo se opredeljevali in tega v arbitražnem sporazumu ni. Pustimo vse ostale zadeve, ampak tudi arbitraža govori o tem, da se bo potrebno še v nadaljevanju za posamezne stvari dogovarjati. Mi pa verjetno že kar nekaj let praktično
na to temo s Hrvaško ne sodelujemo. In s tem, ko smo vložili tožbo, smo v bistvu zaprli praktično vse vrata in oni imajo zdaj zelo eleganten izgovor, da se ne pogovarjajo, ker pravijo, dokler tožba ne bo zaključena, se nimamo o čem pogovarjati. Tako da iz koraka v korak si delamo strel v koleno in zapiramo vrata tam, kjer bi lahko vsaj približali neka stališča in izboljšali, ne bom rekel, pogajanja, kajti arbitraža je zaključena, vendar težko verjamem, da so ljudje s to arbitražo v končni fazi zadovoljni, kajti če pogledamo vse dokumente, ki so se takrat vrteli, tudi vlada je govorila o drugačnih rešitvah, kot so dejansko se v arbitraži zgodile. No, jaz mislim, da ni še konec, nikakor ni konec in to, kar naša vlada govori, da ko so enkrat zadeve sklenjene, da se drži, to ni res. Vsak dan pride do kršitev sporazumov, vsak dan prihaja do nekih odstopov od raznih sporazumov in podobno. Mi imamo zdaj edinstveno priliko, da uporabimo to, da Hrvatje niso sprejeli arbitražne odločitve in bi mi tudi morali odstopati od tega. V tem primeru lahko začnemo z dejanskimi dokumenti, ki jih imamo veliko. Osebno jaz jih imam celo vrsto. Pri dobu sem jih veliko tudi na zunanjem ministrstvu Republike Avstrije. Celo osebno pismo od predsednika Avstrije prišlo, da se določeni dokumenti dajo dobiti in iz Madžarske ravno tako, medtem ko so naši veliki strokovnjaki za Škrkovo na čelu rekli, da dokumentov in da zemljevidov ni in podobne zadeve. Skratka, jaz sem vedno bolj prepričan, da je šlo tukaj za namerno škodovanje Sloveniji in enkrat se bo to moralo odpreti. Ampak ta vlada tega ne bo odpirla in ne bo rešila. Jaz upam na novo vlado, ker nova vlada, že tudi stranka SDS je rekla, da je treba odstopiti od te arbitražne odločitve. To je edina rešitev, da Slovenija dobi nazaj tisto, kar je bilo njeno. Če skočimo še na eno temo in to je imenovanja. Vlada je imenovala novo načelnico generalštaba, to je postala Alenka Ermenc, potem načelo policije Tatjana Bobnar, načelo Sovo je prišel Rajko Kozmelj. Zdaj pri vsaki vladi vidimo ta imenovanja. Kako sta vidva zadovoljna s temi imeni? Na kratko. No, težko je komentirati glede na to, da so imenovani dokaj kratek čas. Zdaj, glede na njihove reference jim je težko karkoli oporekati, tudi vlada ima pravico te ljudi zamenjevati, vendar neko oceno bomo lahko podali, ko bodo neki konkretni, rekel, ukrepi strani posameznikov tudi izvedeni. V tem trenutku je težko karkoli tem ljudem očitati. Mislim, da po strokovni plati so kvalitetno izobrani, tudi rekel, informacije, ki prihajajo, zaenkrat kažejo, da so ljudje, ki so na svojih mestih suvereni, tako da z tega vidika ni vsaj z moje strani, zaenkrat nobenih pripomb. Še vaša ocena? Ja, če se boste obe dami pokazali kot dobri, potem se lahko vsi dosedanji ministri notranjih zadev in pa obrambe zakopljajo do vratu v zemljo, zaradi tega, ker da boste ti dve dami pokazali, da sta boljša od vse plejade prejšnjih pozicioniranih gospodov, to je prekleto žalostno. Kar se pa tiče šefa Sove, pa ne vem, bomo videli. Pokazal se je na začetku, ko smo imeli sestanek z njim, kot človek, ki ve, kaj hoče, ki ne bo dopuščal takšnih deviacij, kot so bile do zdaj, ampak je pa to še prezgodaj za povedati karkoli. Veliko bolj pa oči bode imenovanje Petra Vilfana v kabinet predsednika vlade. Ta se je namreč znašel v preiskavi davčne uprave zaradi neplačevanja davkov. Bi moral Marjan Šarec tudi tukaj, tako kot je pri Bandelju, udariti po mizi in ga zjagati? Najprej gospod Bandelji, ko sem jaz govoril z njim, ko se je vrnil v parlament, je rekel, da je on odkril celo vrsto okostnjakov v omarah in da so ga zaradi tega odstranili. Ne vem, koliko je to, ampak mogoče bojo te okostnjaki padli ven. Kar se tiče pa novega sekretarja za šport,
Je pa hecno, on je takrat, ko je bil še poslanec, je pa je zaslužil 73 000 evrov za to, da je komentiral neke košarkaške tekme. Krasno. In zdaj Levica si je izposlovala, da ima eno petinski delovnik lahko zraven svojega poslanskega, poslanske pozicije. Kar je tudi čudno, verjetno, kaj zvem, kakšne dame, kakšne reklame snemajo, kakšni delajo ne vem kaj, ampak to je vse mogoče pri tej vladi, tako kot je bilo to vse mogoče pri prejšnji vladi, Cerarji. Gospod Krivec. Ja, dejstvo je, da očitno pri tej zadevi ni vse tako, kot bi moralo biti, glede na to, da so pa zaenkrat informacije dokaj skope, v glavnem so informacije iz medijev, bi jaz počakal nam neko to preiskavo Fursa in dejansko v primeru, da se je kršila zakonodaja, da se davki niso plačevali, velja tako kot za vsega državljana in mislim, da bo to potrebno strani predsednika vlade odreagirati, vendar, kot sem rekel, zadevo je treba preiskati in imeti tudi konkretne argumente in ne soditi mogoče prezgodi. V vsakem primeru pa, če je kršitev, je potrebno sankcije tudi izvesti. Borut Pahor za varuha človekovih pravic predlaga Petra Svetino. Lahko gospod Svetina računa na podporo vajnih strank? No, glede na to, da je imenovanje strani predsednika uradno v državnem zboru, bomo mi, tako kot smo napovedali, določene stvari še razmislili in se odločili tik pred glasovanjem, preverili še posamezne stvari okrog tega kandidata in se odločali o konkretni podpori takrat, ko bo glasovanje v državnem zboru. Tako smo tudi nakazali pri predsedniku države. Pa vaša podpora? Jaz mislim, da ima predsednik države tukaj že zagotovljeno 60 glasov in da bo ta gospod novi varuh človekovih pravic. Mi bomo pač videli, kako in kaj, tisti trenutek. Zelo verjetno pa ga bomo podprli. V mesecu maju čakajo Slovenijo in tudi Evropo evropske volitve. Kako se vajni stranki pripravljata na to? No, mi se pripravljamo v okviru običajnih postopkov. Nam lahko poveste, kdo bo nosilec? To še ne morem, ker postopek kandidiranja bo stekel v tem tednu in na osnovi tega bomo tudi lahko po posameznih imeni govorili. Zaenkrat tečejo programske stvari in priprave na operativne postopke, ki so običajne v tej fazi volitev. Sama kandidatura oziroma kandidacijski postopek pa steče koncem tega tedna in od takrat naprej bomo lahko tudi o posameznih imenih govorili. Če pri SDS okrožijo imena Tomčeva Zver, tudi gospa Šulinova se omenja, se pri vaši stranki omenja vaše ime. Ja, zagotovo. Jaz bom šel na evropske volitve. Imamo še enega kandidata, za katerega lahko povem, to je Gregor Prejac. Potem je pa še 6 kandidatov, ki jih bomo še kasneje določili. Je pa takole, ne? Lista je sicer določena, vedno pa je možno preskok celo z zadnjega mesta na prvo mesto, glede na preferenčni glas. Kakšna bo Evropa, kakšen bo zemljevid Evrope po prihodnjih evropskih volitvah, kaj pravite? Jaz upam, da desen, ker levičari so tako uničili celo Evropo, ne samo Slovenije, ampak da ne more biti drugače, kot da ljudje se prebujajo, tudi pri nas se mojo zbuditi. Gospod Krivec. Ne vem, če lahko komentiramo, kaj ti volivci bojo odločili, kakšen bo zemljevid. Neki dejstvo bo vmes se še zgodilo, en pomemben tudi danes večer, ko se bo odločilo o Brexitu in vse te zadeve bodo verjetno vplivale na zemljevide Evrope in razdelitu, bi rekel, sil znotri samega Evropskega parlamenta in treba bo počakati na volitve, težko komentirati vnaprej. Prišli smo do konca vdaje, ampak še eno vprašanje pa vam moram zastaviti. Dajte mi našteti vsak en dober projekt vlade Marjana Šarca. Gospod Jelinčič, potem gospod Krivec. Govorimo o projektih, ki so bili izvedeni ali o projektih, ki bodo? Ki so bili. Mislim, da ste mi dovolj povedala. Najlepša hvala obema.
Hvala za vprašanje. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, da ste spremljali oddajo Tema dneva. Ostanite v naši družbi še naprej in lahko noč.